Porsche Interauto predstavlja novi Audi A4. Na voljo je tudi kot navadni Audi A4 in kot karavanski Audi A4 Avant. Zahvaljujoč naprednemu dizajnu z natančno izostrenim videzom sprednjega dela vozila in značilnim zadkom pride športni značaj modela Audi A4 še bolj do izraza. Audi A4 je sinonim za športnost, čustvenost in ugled. Z moderno notranjostjo, 12,3-palčnim zaslonom MMI multimedijskega sistema, prezračevanimi sedeži z masažnimi funkcijami, 19-zvočnim audiosistemom Bang & Olufsen, digitalnim kokpitom, brezžičnim polnjenjem telefona, glasovnim upravljanjem in litimi platišči poskrbi, da je vsaka vožnja navdušujoča. Izbirate lahko med bencinskimi in dizelskimi motori, povezanimi z ročnim ali avtomatskim menjalnikom, sprednjim ali štirikolesnim pogonom. Nekatere različice so opremljene s tehnologijo blagega hibrida, ki z regeneracijo energije zmanjšuje porabo goriva. Spoznajte ga v naših poslovalnicah ali na porscheinterauto.net.